Simona, paket je prišel za tebe. Kaj si pa po hitri pošti naročevala? Daj to sen, nekaj sem nucala. Kaj si opet nucala? Novi sušilec za lase. Misliš reči fen? Jo. Dva fena že imamo. Zakaj si trebala še zdaj tretjega kupiti? Jo, ker je bele, pa mi gre boj k opremi v kopalnici v kup. Te bomo zdaj imeli tri fene za lase. Ne, ova dva bomo odnesla v rumeni kotiček. Tam delujočim aparatom poiščejo nove lasnike. Veš, kak imajo moto? Kak imajo moto? Še sem uporaben. Gremo. Jaz te zdaj pelam v kotiček za oddajo še delujočih aparatov, ki ima tudi fene tam oddala. Reče se jim tudi rumeni kotiček. Po celi Sloveniji jih je puno. Veš, kak rasejo tako, kako gobe po deži. Ta lahko pelama televizije, pralne stroje, računalnike, mobitele, v glavnem vse, kaj še dela, pa ne sme biti poškodivano. Razmeš? Hodi, no, hodi. Še grem. Daj zdaj sem. Dobar dan. Dobar dan. To je kotiček za ponovno uporabo, ne? Res je. Mi dva še imamo delujoče sušilnike za lase, lahko to pri vas oddamo? Se razume. Okej, super. Gospod, mene še nekaj zanima. Ja, povejte. Jaz imam še eno napravo, ki ni glih naprava, v bistvu ni elektronska naprava, je pa še uporabna, ne? Jo lahko pustim tu. Kaj mislite s tem, gospod? Hop, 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 hop! Jezus, pa kaj si ti nori? A, hvala, hvala. Ven me daj, ven me daj! Evo ga, evo ga, evo ga! Daj me ven! Gospod, še dobro delujoča naprava, ampak doma sem si naročil 15 let mlajšo, tako da lahko date novemu uporabniku. Dobro? Pa daj me ven! Pa tako se ti je zvi, Matjaž? Matjaž, daj me ven! Hvala, se vidimo, adio, adio, adio! Daj me ven!